Dobrodošli na mojem podkastu Preboj za podjetnike in vodje. Moje ime je Aleksander Šinigoj in moja strast je, da intervjujem oziroma modeliram uspešne ljudi in to znanje o njihovem uspehu prenašam na podjetnike in vodje. Oziroma vse tiste, ki bi radi nekoč postali vodje oziroma podjetniki. Prvi del intervjuja je povsem brezplačen. Drugi poglobljeni del je pa na voljo zgolj našim članom Mastermind kluba 10x Trust. Gre za podjetnike in vodje, ki bi radi hitreje povečali prodajo, dobiček in rast svojih podjetij. Če bi radi tudi vi povečali dobiček in rast vašega podjetja, vas vabim, da se nam pridružite in postanete člani Mastermind kluba 10x Trust. Pišite nam za več informacij na info@mastermindakademija.com. Vabljeni, poslušajte, uživajte in hvaležen bom, da nam zaupate, kaj se vas je dotaknilo, kaj boste tudi sami uporabili v vašem življenju oziroma pri vašem poslovanju. En lep pozdrav, dobrodošli. Z nami je Jani Pravdič, podjetnik in lastnik različnih podjetij, predavatelj in en res simpatičen, dober prijatelj, ki ga večkrat srečam na delavnicah Tony Robbinsa. Tako da, Jani, hvala, ker si z nami. Super, hvala tebi, hvala vam. Da nam povej malo več o tem, kaj počneš. Samo toliko, da te spoznamo. Ok, tudi v osnovi sem podjetnik. Tudi vodim podjetja, investiram, kupujem podjetja. Moj vsak dan izgleda tako, da se večino časa ukvarjam z ljudmi. Podjetja so ljudje, tudi moj glaven poklic, ki ga upravljam, je to, oziroma glavno vprašanje, s katerim se ukvarjam, je kako najbolj učinkovito sestaviti neko ekipo, kako najti prave ljudi in jih potem priključiti tem ekipam. Tako da ja, največ časa se ukvarjam z ljudmi. Delam pa v raznih industrijah. No. Zelo veliko mojega portfelja je bilo v turizmu, incoming turizmu, tako da je letošnje leto bilo še posebej pestro, glede na to, da je turizem praktično padel na mislim, da 1% ali pa, treba reči, do 2% lanskega prometa. Tako da smo v tem letu zelo veliko zaposlenih mogli preseliti na neka nova delovna mesta, neke nove projekte. Tako da naš ima par stvari, no, par podjetij, ki smo jih leto štartali, postal sem lastnik ene poročne agencije, kjer organiziramo poroke. Potem imam eno agencijo, ki snemamo, ustvarjamo in tržimo video tečaje z top slovenskimi eksperti, to pomeni od A do Ž, od tega, da poznamo domov, do tega, da prodamo in nudimo support. To. Tako da ja, moja podjetja delujejo v raznih industrijah. Imam tudi eno restauracijo, tako da ja, več stvari. Odlično. Vse skupaj. Ja. Koliko vsega skupaj, ali ljudi imaš, ali neko številko nam povej, koliko ljudi vodiš, ali pa... Ja, mislim, vse se sliši dosti več, kot dejansko v praksi je. Predvsem zato, ker kot lastnik podjetja, ali pa so lastnik nekje, se ukvarjam z top ljudmi, z tistimi, z samo s parimi znotraj ekip. To meni, jaz se dnevno pogovarjam, dajmo reči, med 5 pa 7 ljudmi v časa. Ne? Tako da ni tak kaos, kot se je sliši. Ne? Delam verjetno hkrati na 1-5 projektih, zmeri 4 do 5 projektov je nekje moja kapaciteta, čist kaj mi ustreza, da lahko hkrati delam. Ampak ja, nekje 5 do 7 je tudi ljudi, s katerimi jaz komuniciram in potem oni naprej vodijo ljudi, ne, te naše ekipe. Odlično. Daj ne povej, kako se je vse skupaj začelo. Ok, start, po mojemu, mene 10 let, zgodinam pol stanovanja, na kar finančno nismo pripravljeni kot družina. Čeprav oče pa mami zelo dober po svojih močeh, no, hendlata takrat to našo krizo, jaz vsem kot otrok začutim to bolečino, ki jo pomankanje financ lahko prinese in je nepotrebna. Takrat že razumem, da je v bistvu nepotrebno ta stres, ki smo ga dobili s tem, ki smo imeli zelo omejene finance. Zato začnem razmišljati, kot bi danes rekli, podjetniško.
Potem pa, ja, moja prva taka malo boljša zgodba se začne, ker sem star 15 let, začnem spletno trgovino, ki je takrat v tisti fazi prodala verjetno največ majic, istih majic na spletu. No. To je, to govorimo zdaj 15 let nazaj, to zgleda tako, da že po enem tednu zaposlim svojo mami na projektu, ki je vmes zgubila službo in pakiramo te majice, jaz delam z sošolci spletna strani marketing, nimam pojma, kaj sploh je to in nekak stvar zalaufa in rata mal preveč, preveč pomemben, mal preveč sem mislil, koliko pa zdaj znam, ker mi je neka zgodba uspela, kar se je na koncu pokazalo v naslednjih parih zgodbah, ki so vse failale zelo hitro, no. Tako da pa sem postal malo bolj ponižen in začel brati knjige, čeprav v osnovni poslednji šoli nisem bil velik fan knjig pa literature, sem pol ugotovil, da branje knjig in poslušanje mentorjev, hoditi na izobraževanja in dejansko dobiti znanje, da to znanje je osnova za nek uspeh. Tako da ja, pol pa tam 17-ih, 18-ih začnem prvič brati knjige, ki niso bile del domačega branja, pa branje značke. Prvič začnem hoditi na seminarje. In ja, od takrat sem že vedel, da hočem postati podjetnik, da vodenje podjetij je nekaj, kar me zanima. Ja, evo, 15 let kasneje delam isto stvar. Vodim ljudi, s katerimi ustvarjamo in ja, lafamo neka podjetja v razno raznih industrijah. Kaj bi rekel, da je tvoja vizija oziroma vizija tvojih podjetij danes? Vizija. Po mojem je zelo različna glede na tip podjetja. Mislim, so podjetja, ki so, kjer je osnov namen ustvarjanja neke profitabilnosti, ustvarjanja nekih financ, ki jih lahko potem vložimo v neke ostale projekte, biznise. Ampak vizija je v bistvu tako. Jaz do zdaj sem najdaž bil v fazi od nič do ena. To pomeni, nekak razdelim fazo ustvarjanja podjetij v nekak vsaj dve fazi. Eno je od nič do ena. To je faza, ker praktično ni nič, razen neke ideje in potem do ena, ker se sestavi ta prvotna ekipa, ker se približno ve, kaj bi se prodali, kaj bi se delali, kdo so kupci. In to je nekaj faza, ki ponavadi traja, ne vem, od 6 mesecev do leta, leta pa pol. In ta faza mi je ponavadi najbolj pri srcu, tle sem najbolj domač. To je faza, kjer je kaos, kjer nič noben ne ve. V bistvu je vse en velik eksperiment. Ne? In je verjetno tudi ena najbolj zahtevna faza, zelo veliko energije zahteva, ker se vse postavlja na novo. No, potem je pa druga faza iz 1 na 10, kjer se pa ukvarjamo z avtomatizacijo procesov, z širjenjem ekipe in takimi stvarmi. Tako da jaz se osebno bolj najdem v tej prvi fazi, iz nič do ena. Kaj je že bilo v vprašanje, malo sem skrenil. Kaj reš, vizija? Vizija v tem, ker je sama ideja, je še zelo, zelo nefiksirana, se še zelo iščemo, jo še zelo ustvarjamo. Tako da vizijo ponavadi začnemo potem piliti ali pa se odločevati za njo, ker se mi zdi, da je vizija neka stvar, za katero se odločimo, kaj je ta naša vizija. In ponavadi se s tem ukvarjamo v tej drugi fazi, ker pa potem vezano na samo ekipo, na sam produkt, ki smo ga zdaj ustvarili in tudi na sam feedback, ki smo ga dobili od marketa. Tako da to se potem v tej drugi fazi večino ukvarjamo. Zdaj, če bi začel znova, kaj bi naredil drugače? Če bi danes začel znova, kaj bi naredil drugače? S tem vprašanjem sem se dosti ukvarjal, zato ker do mene prihajajo mulci, 5, 10, 15 let mlajši, ki pravijo, jaz bi tudi bil podjetnik, kaj je tvoj najboljši na svet. In za enkrat in že nekaj let verjamem v to, da najboljša stvar, ki bi lahko naredil oni in kaj bi jaz naredil, če bi šel nazaj, je, da bi s prvim dnevom si izbral nekoga, ki ga cenim, v mojem primeru, da to je en podjetnik, ki je na nivoju, kjer bi nekoč jaz rad bil, in bi ga prepričal, da magari brezplačno delam nekaj časa z njim na njegovih projektih.
Če poenostavim, čim prej bi začel z mentorjem, ki je že tam, kamor bi jaz rad enkrat prišel. Kako preživljaš tvoj prosti čas? Prosti čas, definicija, je kaj je to? To je čas izven službe. Kaj je to? Prosti čas za podjetnika je zelo čudno definirati, ker kot podjetnik nekako se mi zdi, da je podjetje del mojega življenja in moje življenje del tega podjetja, oziroma podjetij, ki jih imam čez. Tako da, moj prosti čas dejansko je velik razmišljanja. V zadnjih letih probam imeti na urniku vnaprej določen čas, ko ne delam nič, ko nisem na mailu, ko nisem na klicih, ampak dejansko razmišljam, ko se ukvarjam z nekim, z nekim pomembnim vprašanjem dlje časa. Se mi zdi, da v tem času, ko imamo notifikacije, obvestila, Facebook, e-maili, milijon nekih klicev, da je težko dovolj časa dati pomembnemu vprašanju. Tako da jaz probam v prostem času dejansko iti globoko in najti dobre odgovore na dobra pomembna vprašanja, ki jih imam. Tako da to je velik del mojega praznega časa. Knjige, podcasti. Zadnje čase zelo veliko hodim. Probam večino klicev po telefonu, ki jih opravljam med tem, ki hodim. Podcaste poslušam med tem, ki hodim. Tako da to. Fitness dvakrat, trikrat na teden, hodim k nekim bodilnim veščinam dvakrat na teden. Tako da pravim biti tudi fizično v formi. Se mi zdi zelo pomembno, če hočem performat na neki mentalni ravni, moram biti tudi v formi fizično. Na tudi to. Tako da ja, to so ene izmed stvari, ki jih počnem v prostem času. Odlično. V meni si že podcaste in knjige. Kakšna knjiga, ki jo rad bereš? Kaj najraš bereš? Faze imam. Ta moment berem večinoma biznis. Imam tako fazo, ko berem poslovne knjige. Ta moment berem knjigo The Billionaire Effect, ki govori o tem, kakva je razlika med milijarderji pa milijonarji v mindsetu. Tako da imam faze in potem imam spiritualno fazo, ko berem Eckhart Tolleja pa Michael Singerja in se ukvarjam za bolj življenjskimi vprašanji, zakaj sem tukaj, kaj je point mojega life. Tako da imam bolj fazno. Ta moment, te mehce sem v biznis fazi, prej sem imel spiritualno fazo, tako da odvisno od faze. Ja. Zdaj sem našel en mesec nazaj nek biznis podcast, na 100 epizodi sem jih našel, vsaka epizoda je 1 uro in sem toliko padel noto, da sem v enem mesecu preposlušal vse te epizode za nazaj plus obstoječe, tako da ja, zdaj sem v tej podcasti zmeri bolno, zmeri manj knjige, zmeri bolj podcasti, v teh mesecih, no, kaj se po verjetno malo zamenjal. Je kakšna knjiga, ki jo rad podarjaš? V bistvu lani sem največ podaril obe knjigi od Michael Singerja. Predvsem zato, ker je njegove življenje bilo zelo nasprotno mojemu trenutnemu življenju in se hotel zelo veliko naučiti. Moji prijatelji so bolj podobni meni kot temu avtorju in se mi zdi ta učenje od nasprotja včasih zelo pomembno. Tako da Michael Singer je bil avtor, ko sem ga največkrat podaril v lanskem letu. Kdo je tvoj vzornik? Vzornik. Odvisno na katerem področju. Prej si omenil, da sva se srečala na seminarju v Ameriki od Tony Robbinsa, definitivno na določenih področjih moj vzornik. Je pa tako, zelo velik se učim od mentorjev, od nekih vzornikov. In to ne pomeni samo od teh, ki so živi včasih od nekoga, ki je pisal knjige 50 let nazaj, pa ga ni več med nami. Ali pa od nekoga, ki do njega nimam dostopa, imam pa, lahko pa spremljam njegove, ne vem, podcaste, tweete, newsletterje. In ponavadi imam stil, da ko berem knjigo, ali pa ko naletim nekak na nekoga, ki ima neko vsebino, ki mi je zanimiva. Recimo, na zadnje, ko smo bila na Solati, si mi omenil Rolanda, ki te je fasciniral njegov speech na Nizozemskem. Od takrat sem se subscribil na vse njegov, na newsletter, na Twitter, na Facebook, ga spremljam. Zdaj sem v njegovom kursu, v biznisu. To meni, ko najdem eno osebo, katerega osebina mi je všeč, probam pokonzumirati vse, kar najdem
v čim krajšem času, potem narediti temu pravi toni immersion, potem imeti noter, pa se potem vse naučiti v čim krajšem času. Tako da, ja. Odlično. To smo mogoče že malo rekla, ma de nam še povej, kje, kdaj in kako se izobražuješ. Mogoče nakratko ponoviš, ker si mi rekel, da v bistvu, ko hodiš, poslušaš podcaste in tako, kdaj še? Je kakšen tak... ja, jaz to pomeni, lahko greva zelo konkretno v mojo rutino. Subscriba se na ene 10 do 12 verjetno podcastov in vsaka epizoda, ki mi je po naslovu zanimiva, si jo... označim, da bom poslušal kasneje, to pomeni, imam zmeri na seznamu nekih 100 plus podcastov za poslušati in to poslušam praktično kadarkoli se premikam, ali to avto, ali peš hodim v pisarno, ali hodim po parku, to so podcasti, potem imam Kindle, to je ta naprava od Amazona, pri kateri berem knjige, ki je to nova verzija, ki je vodoodporna, to pomeni, berem v savni, v džakuziju, na terasi, na morju, kadarkoli, kadar sem, ja, ali sem v kakvom spaju, včeraj sem bil v termah, kjer si praktično vzamem cel dan off s knjigo, da probam čim več prebrati, pa čim več preposlušati. Tako da Kindle, kar se tega tiče, potem pa sem seminarij, vsako leto grem vsaj na seminar ali pa dva. Letos je zelo specifično leto, ker nisem mogel potovati, ampak ja, zelo veliko sem na seminarjih fizično, zelo veliko preposlušam video seminarjev, zelo vizualen tip sem in mi je nadgradnja od samo poslušanja podcastov to, da gledam video seminar, tako da v mojih zlatih časih, ko sem res veliko časa dal v te kurse, sem poslušal tudi po 10-12 tudi video tečajo na dan. Da čim bolj izkoristim svoj čas, pomeni, da si ponavadi pohitrim na 1,5 hitrost, to pomeni lahko to eno uro slačim v dost manj kot eno uro same vsebine. Tako da to in ljudi, ki so okoli mene ali pa ki živijo blizu mene, probam najti nekaj skupnega, da se srečujem s temi ljudmi na tedenski ali pa vsaj mesečni ravni. Ali to prek biznis kluba, ali pa to čisto, da ustvarim neko rutino, nek reminder, da vsak mesec, vsak teden pokličem to osebo, da gre vsaj nekaj pojest z njima. Ker, mislim, v praksi se mi je že večkrat pokazal, da sem postal povprečje mojih najožjih prijateljev s tistimi, ki sem največ časa z njimi preživel. Tako da zelo zavestno delam na tem, kdo je teh top 5 ljudi, s katerimi se obrožam. Kaj bi rekel, so tvoje ključne vrednote? Delovnost je definitivno za me postala vrednota top 5. Potem ta stik z ljudmi, ali to neka lahko bi ne, verjetno bi nekdo o temu rekel, ali ljubezen, ali nek connection. To je moja tudi top 5 vrednota, zdravje, ta skrb za zdravje, za mojo telesno, mentalno počutje, to so mogoče, recimo, ene izmed vrednot, ki jih mi največ pomenijo. Kaj narediš takrat, ko si v nekih stresnih, težkih situacijah? Leto sem imel kar nos, glede na to, da je večino mojih podjetij bilo v turizmu in da je praktično čez noč smo zgubili ves promet, ali pa večino prometa. Če pogledam nazaj, eno stvar, ki sem si jo večkrat ponavljal v glavi, je bilo to, da v teh kriznih momentih, v katerih sem se znašel letos, da kar je najbolj pomembno, je, da ne izgubim občutka, kaj je slovenska beseda za certainty, to ni beseda, kaj je po slovensko, da mi pomagi najti neko dobro. Lahko je to sigurnost, čeprav mi tako deluje ne slovensko, ampak sigurnost je lahko, ali pa neka, da imaš v sebi neko trdnost moče, pa stabilnost. Gotovost, mogoče, neka gotovost. Da v tem časi zelo negotovi, ker nismo vedeli iz nas na jutro, kaj se bo zgodilo, a zdaj meje bojo odprli, zaprli, a bo naše stranke lahko šli v Sloveniji, bojo mogli mi odpustiti ljudi, ali ne. Da v teh negotovih časih, da sem jaz našel gotovost znotraj sebe.
To je bila stvar, ki sem vsako jutro, ko sem se tuširal, si večkrat na sebi rekel, se ko, okay, v teh negotovih časih je gotovost znotraj mene vse, kar imam. Da jaz čutim to gotovost. Ker če sem jaz, če jaz ne čutim negotovost in iz tega strah in, in ne vem kaj, kontra temu pogumu, ki sem ga rabil, ampak vse te stvari, ki bi prišle iz te moje negotovosti, nam definitivno ne bi pomagali v tem času. To bi to prva stvar je definitivno to, da najdem gotovost, neko prepričanost, neko stabilnost znotraj sebe, ne glede na to, kaj se dogaja v okolici. In eno je to, da prepoznam, v kakšnem stanju se jaz nahajam ta moment. Že to meni dostkrat v preteklosti sem se videl, da je glavni problem bil, da se sploh nisem zavedel, da sem v stanju, ki mogoče ni najbolj kvaliteten, ki mi ne pomaga rešiti probleme, ki so pred menoj. In to meni zdaj, vsako leto, ko imam več zavedenja, da prepoznam sebe, da prepoznam tudi sebe in svoje stanje v določenem momentu, da koga prepoznam, je že praktično pol rešeno. Pol že vidim, aha, to je stanje, ki ni najboljše, ki mi ne pomaga v specifični situaciji, potem pa doskrat je to šport. Šport je definitivno nekaj, ki me da v fizično formo, kar mi pomaga, v mentalni formi, da sem jaz mentalno, da performam, da sem v nekem stateu, v nekem stanju, ki je resourceful, iz katerega lahko pridejo neke dobre stvari, dobre zamisli, dobre ideje. In ker sem pogumen, ker pušam naprej stvari, tako da to. Odlično. Je kakšna navada ali pa aktivnost, ki jo redno počneš in ti koristi? Moče izpostavi kakšno? Ja, mislim, to, da... Ok, ena je definitivno to, da si zelo veliko stvari zapisujem. Tudi, kot sem rekel, predelam hkrati na nekaj 4-5 projektih, to že nekaj let. In ljudje mi rečejo, ampak kako to zmoreš, koliko stvari imaš ti v glavi? In jaz rečem, skoraj nič. Zato, ker skoraj vse, kar pride v mojo glavo in je pomembno, si zapišem. Ali to med sestankih, ali to, ko vozim avto in dobim neko zamislo, kaj bi rekel naslednji teden na sestanku, kaj je neka nova ideja, ki lahko implementiramo. To meni, da svoje misli spravim čim prej na papir ali pa v mobitel. Zato, da nimam ene in iste misli, ki se mi ponavljajo v glavi. Da to, kar pride, proba čim prej nekam dati in iti naprej. To je definitivno neka navada, ki jo probam tudi naučiti svoje zaposlene. Druga je pa to, da vsako leto bolj delam na tem, da sem dober poslušatelj. Ogromno ljudi preveč govori in premalo posluša. In tudi takrat, ko misle, da poslušajo, se v bistvu ukvarjajo z mislimi, kot je, kaj je naslednja stvar, ki jo hočem povedati. To je vsako leto, s čim se ukvarjam, da ratujem zmeri boljši poslušatelj. Zato, ker okoli mene so ves čas izjemno pametni, izkušeni ljudje. In vedno so bili. Ampak včasih nisem znal mogoče tako dobro poslušati in postala tako dobro vprašanje, da bi, kolikor bi lahko, da bi od njih potegnil maksimalno, kar lahko. In to je definitivno navada, ki jo bildam v zadnjem letu dveh, da probam res dobro prisluhnati in postala dobro vprašanje. Prav. Je kakšen nasvet, ki ga danes poslušaš v podjetništvu in se z njim ne strinjaš? Ja. Mi smo šli iz faze, ki je bil neuspeh usoden. Če nekdo v biznisu ni, dajmo reči, propadil, bankrotiral, je to bila njegova usoda do konca lajfa, on je bil neuspešen. In to je bila faza 20-30 let nazaj. In je bilo zelo slabo, ker je zaradi tega marsikdo imel nepotreben strah. Ne? Pa smo pa nekako prevzeli to od Američanov, da smo začeli sprejemati to, da ta fail, da ta poraz, sploh ni to bad, da vse ok, če zgubiš vse, kar imaš, če moš 40, 50, 60 še enkrat začeti iz nule. No, zdaj smo šli pa v drug ekstrem, ki ploskamo nekomu, ki ne uspe. In ljudje se hvalijo, temu rečejo v biznisu, da pivotajo. To pomeni, da so spremenili svoj prvotni plan. S tem se dan že kar hvalijo,
pravijo, a, mi smo zdaj pivotali. Jaz pravim, ne, ne, mislim, ni bad v smislu, da je to usodna napaka, ki vas bo zaznamovala do konca življenja, če ste pivotali. Ampak ne, ni pa to dobra stvar, še vedno ste fejla, še vedno je fejl neki, ki je bolj negativno, ki je pozitivno. Predvsem zato, ker ljudje mislijo, ha, sem naredil napako in zdaj sem se iz te napake nekaj naučil. Kar je v teoriji res, v praksi je pa problem, da si smo se mi naučili, česa ne smemo narediti, ne pa kaj moramo narediti. In Jim Collins, zelo znan avtor, ki piše o biznisu, on je delal zelo veliko researcha, ki ga je zanimalo, kaj, je, kaj so vzorci v 500 najuspešnejših firm v Ameriki. In ena zelo zanimiva stvar, ki je on pognuto, je to, da ustanovitelj podjetja, ki je propadel in še enkrat ustanovi podjetje, ima še manjše možnosti kot nekdo, ki bo prvič ustanovil podjetje. Njegova razlaga je bila, da verjetno zaradi tega, ker tako je ustanovil in propadel, ne ve, kaj mora narediti naslednjič prav, ampak ve samo, kaj je ena izmed nešteto stvari, ki jih ne sme narediti, ker, je, ker so napačne. In ja, to, če se vrneva nazaj na vprašanje, preveč smo zdaj šli v ekstrem, ker se nekako hvalimo z neuspehom ali pa ploskamo nekomu, ki javno pove, da je neuspel, medtem, ker pozabljamo, da je težko graditi na neuspehu, graditi se zmeri na uspehu. Tako da jaz rajš poslušam ljudi, kaj so se naučili, ko so uspeli. A ne? To mi dosti bolj pomaga, kot pa kaj vse. Tudi se pa lahko kaj naučimo od tistih, ki niso uspeli. A ne? Kaj pa skoraj zihar nočem ponoviti, a ne? V svoji zgodbi. Odlično. Je kakšno vprašanje, ki bi te mogel postaviti in bi bilo lahko še zanimivo za naše gledalce, poslušalce? A mi v eno stavku opišeš povprečnega poslušalca, bo mogoče lažje odgovoriti na to vprašanje. To so podjetniki, ljudje, ki bi radi postali podjetniki, ljudje, ki so coachi, ljudje, ki bi radi bili coachi. To so ljudje, ki bi hoteli nekaj več v življenju. Ok. Recimo, zanimivo vprašanje bi bilo, kaj je pri podjetniku zdaj pomembno v teh časih? S čim se zelo veliko ukvarjam v zadnjih mesecih je z LinkedInom. LinkedIn je rato orodje, ki je za podjetnike zelo, zelo zanimivo. LinkedIn je staro, mislim, leta že na trgu, ampak do letos nisem videl traction, nisem videl mase ljudi, ki ga redno uporablja. In mislim, da je za podjetnika, za zelo veliko podjetnikov ali pa bodočih podjetnikov pomembno imeti nek brand, ki se ga zgradijo in nek dostop do ostalih ljudi, nek kanal, pri katerega dostopajo ali do potencialnih kupcev ali do potencialnih partnerjev. In LinkedIn je zdaj postal super orodje, predvsem zato, ker so Slovenci, verjetno, ne vem, ali med karanteno, navali in zdaj je, ne vem, jaz sem gledal 14 dni nazaj gor neko objavo in mislim, da imam slabih 4000 kontaktov, ampak moja objava je organsko dobila okoli 12000 ogledov. To se na Facebooku že leta ne zgodi več. Tudi LinkedIn je zdaj v takih zlatih časih, ki ga premalo ljudi v Sloveniji uporablja in mislim, da je za bodoče ali pa že obstoječe podjetnike super timing, da ga začnejo uporabljati. Kaj bi bil en nasvet, ki bi ga dal mladim študentom, ki danes zaključujejo študij? Zaključujejo. Jaz bi dal boljši nasvet tistim, ki začenjajo za študij. Okay. Zdaj sem se pogovarjal z mamo od ene bodoče študentke, ki je bila začudena, ki sem mi rekel, da finančno se bojim za prihodnost njene hčerke, glede na to, da se je upisala v prevajalstvo. Mislim, jaz nisem, mislim, že brez poznavanja, neke strokovnega poznavanja tehnologije. Mislim, da je vsem jasno, da zelo, zelo hitro bo prvi čas, ker bo praktično AI je toliko močno, da večina prevajalstva bo izginila, da bi to nekdo ročno še prevajal. Ne? In kje je osnovni problem? Osnovni problem je, da nekako vidim, da dijaki in študenti si malo zatiskajo oči pred temu, kam svet gre. Pa tudi starši. Ne? Ker ene stvari so zelo, zelo, zelo jasne. Nas nam je zelo jasno, da šoferi verjetno čez 15-20 let
ne bojo več obstajali. Ali pa da 90% plus teh šoferjev bo ostalo brez služb, ki jih imajo danes. Zato, ker bomo imeli tovornjake in avtomobile, ker bojo samo vozeči. In ena svet je definitivno to, da začnejo malo gledati okoli sebe, v katero smer se svet premika in kaj so znanja, ki bodo ljudje potrebovali za uspeh na trgu čez 10-20 let. Včasih je težje vedeti, kaj bojo potrebovali in lažje vedeti, kaj pa skoraj zihar ne bojo. In prevajalstvo je verjetno ena izmed teh stvari. Odlično. Ja, kaj bi bil en nasvet, da za konec, da zaključiva, ki bi ga dal podjetnikom, ki naj jo danes poslušajo? Ali pa bodočim podjetnikom? Jaz sem se zelo dolgo časa ukvarjal z osnovnim vprašanjem. Ko sem spoznaval najbolj uspešne podjetnike, kaj je skupnega vsem in kaj je tista stvar, ki je najbolj pomembna od karakterja, ki sem ga prepoznal. In mislim, da vsi, s katerimi sem se pogovarjal do zdaj, ki so bili uspešni v biznisu, so imeli skupno predvsem eno stvar, da so bili lačni uspeha. In s to lakoto za uspeh, potem so našli odgovore na vprašanja. Ampak brez te lakoti ne bi sploh dali potrebno energijo v iskanje odgovora. Tudi jaz mislim, da osnovna predispozicija za uspešnega podjetnika je lakota. Koliko si želi uspeha in kaj uspeh zanga je. In jaz mislim, da če bo tega dovolj, bo vsak bodoči podjetnik našel potrebne odgovore, kako rešiti eno stvar, kaj narediti. Ker nas imamo dostop do interneta, do izobraževanj, do knjig, tako da je to precej simpel. Če je ta lakota v zadnje. Odlično. Jani Pravdič, bilo mi je v čast, veselja, hvala, ker si bil z nami in veliko uspeha še naprej. Super, hvala. Če vam je bil ta posnetek všeč in želite vsak teden dobiti novo aktualno vsebino ter praktične nasvete za 10-kratno rast vašega podjetja, vas vabim, da se pridružite Mastermind klubu 10-krat rast. Da obišete spletno stran mastermindakademija.com ali pa kar nam pišete na info@mastermindakademija.com in napišete, da bi radi postali člani tega odličnega združenja podjetnikov in podjetnic, kjer delamo na temu, da vi izboljšate vaše poslovanje, vašo rast. Če bi radi, da še koga povabim izmed uspešnih podjetnikov, vodi, če bi radi kakšno posebno vsebino, ki bi jo znotraj našega podcasta pokrili, vas res vabim, da nam pišete za ideje s predlogami in z veseljem se bomo potruditi, da bomo poiskali možnost, da vam tudi to ponudimo. Hvala lepa, da ste z nami. Vabim vas, da se naročite na naš podcast, da se naročite na naš YouTube kanal, da nas spremljate na različnih možnih kanalih, zato ker bi radi prav za vas vam dostavili najboljšo vrednost, največje ali pa najbolj koristne informacije, ki jih potrebujete pri vašem poslu in pri vašem delu.